Na današnji izredni seji Komisije za nadzor varnostnih obveščevalnih služb smo se seznanili s zadevo, ki ima take dimenzije, da verjetno večina med vami težko verjela. Namreč bi verjeli, da je možno preko Slovenije opreti za milijardo dolarjev evrov. Za milijardo dolarjev denarja oziroma 3/4 milijarde evrov takratnih iz države, ki je pod sankcijami, iz bank, ki so pod embargom, ki so na črnem seznamu. Tukaj ta denar razparcelirati in ga razposlati na tisoče naslovov, ker je značilnost pranja denarja. In da potem, kljub temu, da obstajajo uradni dokumenti, da so podani vsi indici pranja denarja, se ne zgodi nič. Da o tem se ne poroča, se ne piše, se ne govori, uradne institucije molčijo in nič se na tem področju ne odvije. Zadeva ima tudi velike mednarodne razsežnosti, kajti en del tega denarja je očitno bil uporabljen tudi za plačilo določenih uslug v zelo kočljivi zadevi, tudi za zvezo NATO v ZDA. In vse je bilo izvedeno preko Nove Ljubljanske banke, se pravi preko Slovenije. Ta zgodba, ki jo je začela raziskovati komisija, ki preiskuje pač zlorabe na področju bančništva, oziroma če hočete banksterje v Sloveniji, je zdaj bila poslana nam, kajti gre za pristojnosti komisije, ko gre za uporabo tajnih metod in sredstev, ko gre za sodelovanje s tujimi službami in seveda tudi za sodelovanje s kriminalistično policijo. Današnji pogovor je razkril, da zadeva do zdaj ni imela ustreznega epiloga. Žal pa se današnje seje ni udeležil direktor Urada za preprečevanje pranja denarja, ki je v danem primeru ključen, kajti celotna zgodba se je odvijala kar nekaj časa. Gre za zgodbo iz leta 2009 in potem še za praktično celo leto 2010. Reakcija uradnih institucij na čelu z Uradom za preprečevanje pranja denarja pa je bila ekstremno pozna. Po ugotovitvah, ki so bile danes tukaj sprejete, je prišlo do uradnih reakcij oziroma obvestil v Sovi šele meseca avgusta 2020, medtem ko je bila kriminalistična policija prvič obveščena sredi meseca oktobra, resno pa šele potem konec novembra 2020, to se pravi dobra dva tedna preden je bila celotna zgodba v Sloveniji končana. Namreč končana je bila zaradi reakcij tujih bank, ki so začele v 402 primerih opozarjati na spornost teh nakazil, so poslali uradne proteste. Tri banke pa so v tem delu, ko gre za ta konkretna nakazila, celo kratko in malo nehala sodelovati s Novo Ljubljansko banko in niso več sprejemala tega denarja. To se pravi, šele potem, ko je prišlo tudi do velikih posledic že za pogled Slovenije in njenega bančnega sistema, je šele prišlo do reakcije Urada za preprečevanje pranja denarja, do obvestila pristojnim institucijam, potem pa se je zadeva končala in še slabše je, da se je končala pravzaprav brez pravega epiloga. Kajti, kot rečeno, do danes iz tega, kar je bila sporočila policija in druge službe, ni bil nihče za to temo kakorkoli preganjen, ovaden. Gre pa za stvari, ki imajo zagotovo izjemen pač ne samo mednaroden vidik, ampak če hočete tudi finančni vidik. Ne? Pri takih transakcijah je običajno provizija najmanj 5%, ampak res najmanj 5%, če pa je država pod embargom, in ker je šlo za Iran in je šlo za državo pod embargom, so zagotovo bile provizije večje in časih dosegajo tudi četrtino, tretjino denarja, kar pomeni, da je nekdo nekje, po domače rečeno, pridobil protipravno premoženje najmanj 50 milijonov dolarjev, verjetno pa lahko še bistveno več, tja nekje do 300 milijonov dolarjev, da si boste sploh predstavljali, za kakšen obseg
nezakonitih dejavnosti v tem primeru gre. Komisija bo zdaj zahtevala od vseh institucij, ki so bile danes tu in so bile vabljene, tudi seveda od urada, ki se žal vse ni udeležil, bomo pa zanje naredili posebno sejo in to v najkrajšem možnem roku. Vse gradivo povezano s tem primerom in potem na tej osnovi tudi določa naše nadaljne korake. Lahko pa vam zagotovim, da bomo storili vse, da se tudi ne samo slovenski, ampak tudi mednarodni javnosti dokaže, da se take stvari ne morejo kar brez epiloga dogajati na slovenskih tleh. Kot rečeno, zadeva ni nova, gre za leti 2009 in 2010. Vendar so nekatere posledice take, da za Slovenijo predstavljajo problem tudi še danes. Recimo konkretno v ZDA so primer enega od teh nakazil, ki je bilo uporabljeno za nekoga, ki je pridobil nezakonite podatke in pri tem tudi donarejal dokumente oziroma zamolčal nekatere bistvene podatke o samem sebi. Pač to so odkrili šele lani, se pravi, te stvari šele potekajo in vse to je potrebno v Sloveniji pripeljati do tiste točke, da se o tem stvari razčistijo, razčistiti jih je treba do konca. Tisto, kar je v tem trenutku najbolj zanimivo, skoraj neverjetno pa je, da je šlo preko Slovenije 1 milijardo dolarjev denarja. Očitno je šlo za pranje denarja, obstaja zapis, da so podani vsi indici pranja denarja, pa da to ni imelo kakršnega koli priloga, niti da javnost o kriminalu takega obsega, pravzaprav niti ni bila obveščena.